Med projekti za Plečnikove nagrade 2026 lahko začutimo nastop drugačnega odnosa. Tišjega, skromnejšega, nikakor pa manj radikalnega. Prilagodljiva ponovna uporaba, izvorno motivirana z etiko, zdaj postaja arhitekturna strategija z lastno estetiko. Ta zadržanost pri rabi sredstev prihrani več kot le material. Ohrani tudi pomen, kajti stavbe in urbani prostori utelešajo spomin. V njih so družbena izkušnja, kolektivna identiteta in oblike vednosti, ki izginejo, ko jih izbrišemo. Delo z obstoječim torej ambicije ne zmanjša, predrugačijo. Ne spektakel, učinek. Ne pretiravanje, moč. Ne kladivo, skalpel. Priča smo zasuku od učinkovitosti k zadostnosti, odkar se da velikih posegov k odkrivanju natanko, kolikšen poseg je potreben. Nič več, nič manj. Ta zasuk še nastaja, a je že viden. Morda bo opredelil nova poglavja slovenske arhitekture. Arhitekture, ki obstoječega ne želi zasenčiti, ampak ga želi narediti za ključni dejavnik lastnega predrugačenja. Sočutno, inteligentno in zadržano. Čutite zasuk? Pri projektu smo se spraševali, kako povezati tradicionalno z urbanim, kako povezati mesto z naravo. V projektu je zelo močan motiv dvojnosti. Ta se odraža na nivoju programa, kjer imamo na eni strani prostor za čebelarja, čebelje družine in na drugi strani prostor, ki je namenjen javnosti in delovanju društvenega čebelnjaka in izobraževanju. Mestoma se lahko tudi paneli odprejo z namenom varnejše in mirnejšega opazovanja dela čebelarja s čebelami.
Umestitev čebelnjaka v to okolje ni bila naključna. Bila je pogojena z različnimi varstvenimi režimi, med tem bližina območja kulturne dediščine, bližina območja vodovarstvenega. Pičila me. Ne, res? Si alergična? Ne, Luka, Bo Luka to... Pa sej, samo želo ven, pa direkt v vrat. pa ni. Ja, A te je res pa te je pičila? Čebeljak Anton je nastal kot študijski projekt Fakultete za arhitekturo v Ljubljani, in sicer ob 110. obletnici ustanovitve Čebelarskega društva Ljubljana. Študentki Nika Jeromelj in Erika Slovša sta pod vodstvom mentorjev zasnovali urbani čebeljak v Plečnikovem parku ob Gradaščici. Arhitektura čebeljaka združuje slovensko tradicijo s sodobnim izrazom in na poetičen način odpira aktualna vprašanja o odnosu med naravo in mestom, o interpretaciji tradicije in o javnem prostoru. Avtorici svojo izvirno arhitekturno gesto na ta vprašanja ne ponujata enoznačnih odgovorov, ampak puščata prostor za njihovo premišljanje. Štipendijo Plečnikovega sklada prejmeta Nika Jeromelj in Erika Slovša za magistrsko delo z naslovom Čebeljak Anton, slovenski čebeljak v urbanem okolju. Arhitektura je vedno tudi stvar trajanja, časovnosti, improvizacije, sprememb in življenja s temi spremembami. Zdi pa se mi, da smo arhitekti zelo slabo opremljeni z aparatom razmišljanja o teh spremembah in morda tudi načrtovanja. Malo preveč sem polici. Ja, to kakšna dilema to odpira. Takrat je pa boril sem zdaj. Arhitektura je vedno tudi stvar trajanja, časovnosti, sprememb, improvizacije in življenja s tem improvizacijami. Zdi pa se mi, da smo arhitekti zelo slabo opremljeni z aparatom, s katerim bi lahko razmišljali o teh spremembah in jih morda tudi načrtovali oziroma jih vzeli v zakup pri ustvarjanju nove arhitekture. S knjigo Miloša Kosca je slovenska arhitektura bogatejša za pogled na sledi pretekle bivalne kulture, na njene nekdanje stranpoti, današnje zablode in prihodne perspektive. S tem Koščevo delo širi polje arhitekturne publicistike in predstavlja pomemben vpogled v sodobno sobivanje. Plečnikovo medaljo za strokovno publicistiko prejme dr. Miloš Kosec za izdajo publikacije Anfilat življenje stanovanja.
Plečnik je poznan predvsem kot arhitekt, manj pa je znano, da je deloval tudi v odprtem prostoru. Po Ljubljani skoraj ne moremo hoditi, ne da bi se sprehajali po njegovih ureditvah. Nekatere so bolj prepoznane, nekatere manj, nekatere pa celo neznane. Naš skupni cilj je bil pripraviti razumljivo, berljivo publikacijo, ki bo zanimiva tako za strokovno kot za splošno javnost. Hkrati smo pa predstavili tudi nekaj novih odkritij. V knjigi smo obravnavali 54 ureditev, kar je izjemno veliko za tako majhno mesto. Dejansko skoraj ni zelene površine, ki je v tistem času ne bi uredil Jože Plečnik. V knjigi, ki nosi zato naslov Plečnikova zelena Ljubljana, so te ureditve obravnavane tako, da prikažemo najprej prostor, kakršen je bil pred Plečnikovim posegom, in potem predstavimo tudi načrte, ki so bili narejeni za ta prostor. Plečnik je izjavil, ne gre za to, da prostor Knjiga Plečnikova zelena Ljubljana z osvetlitvijo pogosto prezrtih krajinsko-arhitekturnih prvin Plečnikovih ureditev odprtega prostora Ljubljane odpira nov, relevanten pogled na njegovo dediščino. Na podlagi poglobljene raziskave in dolgoletnih konzervatorskih izkušenj avtorica vzpostavlja strokovna izhodišča za prenovo, upravljanje in vzdrževanje teh prostorov. Delo pomembno prispeva k razumevanju celovitosti Plečnikove arhitekture ter bogati prostorsko kulturo z aktualnim premislekom o odnosu med grajenim in naravnim prostorom. Plečnikovo medaljo za bogatitev prostorske kulture prejmeta magistra Darja Pergovnik in Maja Kovač za knjigo Plečnikova zelena Ljubljana.
hiša B2 razkrije moč arhitekturne sočutnosti. Arhitekti, ki so se lotili projekta na lokaciji s povprečno hišo iz leta 1927, so skupaj z naročniki sklenili, da je ne porušijo, pač pa raje razvijajo njen skriti potencial. Z veliko skrbnostjo so odprli proti zadnji strani in ustvarili hipnotični enfilat z ulice skozi hišo in spet ven na vrt. Diskretno zlitje starega in novega ustvari lepoto, kakršne nova gradnja ne bi mogla. Gre za sodobno lepoto, ki služi kot opomnik, da moramo s svojim svetom ravnati nežneje in razumeti, da je lahko odgovor na naše želje skrit v nečem, kar že imamo. Plečnikovo medaljo za arhitekturno realizacijo malega merila prejmejo Matjaž Bolčina, Ernest Milčinovič, Urška Bertok Herman in Jan Žonta za projekt Hiša B2. Okay. Torej, ko smo prvič prišli v ta prostor, smo ugotovili, da poleg ene gmote parkiranih avtomobilov je vse že pravzaprav tukaj. Bil je Plečnikov spomenik, bila je ta Bitenčeva ureditev trga z puti in pa kamnitimi klopmi, bile so te historične fasade in pa seveda te čudoviti vipavski ambienti. Torej, to je tudi bil trenutek, ko smo ugotovili, da nam ni treba narediti prav veliko, zgolj eno veliko belo površino, prespartu oziroma urbano preprogo, ki poudari in ukviri vse prej naštete ambiente in elemente. Avtorji projekta prenove trga v Vipavi so s spoštljivo obravnavo obstoječega in s pronicljivim branjem prostora vzpostavili ambient, kjer ni nič odveč. Prenovljeni prostor trga ne tekmuje z obstoječo arhitekturo, temveč jo z zadržanimi, premišljenimi posegi poudarja. Žirija je največjo kakovost rešitve prepoznala prav v zadržanosti arhitekturnega jezika. Avtorji prostora niso obremenili z izrazitimi oblikovnimi gestami, pač pa so se odločili za poseg, ki temelji na spoštljivem dialogu z obstoječim. Trg tako ni postal samostojen arhitekturni objekt, temveč deluje kot prostorski okvir, ki omogoča jasnejše branje in zaznavo zgodovinskega urbanega tkiva. Plečnikovo medaljo v kategoriji arhitekturne realizacije velikega merila prejmejo
magister Tomaž Krušec, Lena Krušec in Neža Novak za delo ureditev glavnega trga v Vipavi. Pri projektu Čolnarne Zaka gre za prenovo 50 let stare imološke postaje ARSA, se pravi Agencije Republike Slovenije, ki tukaj že 50 let tedensko spremlja čistočo in pa kakovost vode in gladine jezera. To je v bistvu ena najstarejših čolnarn. In skušali smo pri tej prenovi na nek subtilen način zajeti tako funkcijo ARSOTA, kot pa tudi pojavnost na eni izmed najlepših lokacij v Sloveniji, pač v Blejskem jezeru. Dodatna vrednost okoljska se nam je zdela pomembna tudi prikazati samozadostnost objekta, se pravi, objekt ni priključen niti na vodovod, niti na elektriko. Kar se tiče zaščite lesa, smo uporabili to starodavno tehniko žganja lesa, ki je omogočila, da smo res lahko reciklirali, se pravi, obdelali za to tehniko in pa premazali na način, da bojo še naslednjih 50 let kljubovali temu vplivu vode, podnebja in pa vsem insektom, ki jih je pač v jezeru veliko, in na ta način pač spet osveščamo, kako na trajnostni način stare objekte lahko recikliramo in umestimo nazaj v občutljiva okolja. Prenova čolnarne ob Blejskem jezeru ohranja kontinuiteto arhitekturne dediščine skozi njeno premišljeno reinterpretacijo v sodobnem prostorskem in družbenem kontekstu. Avtorji so z ohranitvijo izvorne arhitekture, njeno skoraj forenzično analizo in inovativno ponovno uporabo oblikovnih prvin vzpostavili izrazito zadržano, a hkrati ambientalno bogato arhitekturno rešitev. Žirija najvišjo kakovost prepoznava prav v tem, kar ostaja neizvedeno, v zavestni odsotnosti narejenega, pa tudi v nizu majhnih, skrbno premišljenih posegov, katerih skupni učinek vzpostavlja nov pristop v razumevanju odnosa med preteklostjo in sedanjostjo. Plečnikovo nagrado v kategoriji javnega prostora prejmejo Rok Oman, Špela Videčnik, Janez Martinčič, Andrej Gregorič, Rok Dolinšek, Amadej Mravljak, Matej Krajnc, Vladislav Bondarenko, Adrien Rivière, Domen Ovsenik in Tilen Sepič za delo Čolnarna Zaka.